Naša kmetija je pretežno govedarejsko usmerjena, zraven so še prašiči. Redimo cirka 120 komadov bikov, 150 komadov prašičev. Obdelujemo cirka 50 hektarjev površin, od tega je 25 ornih površin, drugo so travniki. Mi smo tu v bistvu tretja generacija. Namakalni sistem absolutno potrebujemo, pač zaradi podnebnih sprememb, ker so vsako leto slabše, večje suše. V bistvu brez namakalnih sistemov je v Vipavski dolini kmetijstvo obsojeno na propad, le zaradi teh podnebnih sprememb. Ne. Po drugi strani pa so še ekonomski vidiki gledano, vložki so precej veliki in če ni namakalnih sistemov in če pobere suša, redu se pač pročne. Z namakanjem bomo povečali donos na hektar in s tem zmanjšali stroške. Lastnike zemljišč pač naprošam, apeliram naj ne se pač odločijo za namakalni sistem, kot sem že prej navedel, le zaradi podnebnih razmer, če hočemo, da bomo v Vipavski dolini še lahko kmetovali. Na tak sistem, kot kmetujemo zdaj.